Dobrodošli na mojem kanalu, jaz sem Asja in danes bi vam rada povedala, kaj je anksioznost in tudi kako se jo lotimo, kako jo pravilno razumemo in kako jo spremenimo v nekaj, v kar se spet lahko dobro počutimo. Torej, anksioznost lahko opišemo z različnimi besedami, ne samo z eno besedo. Gre pa za celo množico simptomov, ki nekako napadejo naše telo, če pod narekovaji. Izhaja iz angleške besede anxiety in 10, 15, 20 let nazaj redko kdo v Sloveniji je vedel, kaj pomeni anksioznost. Danes to vedo vsi šolarji, odrasli in celo starejši ljudje. Torej, anksioznost, če začnemo kar pri čustvenih zadevah, gre za nek strah, gre za nek nemir, gre za neko občutek, ne počutimo se dobro, zaskrbljeni smo, sekiramo se. Torej, na čustvenem nivoju je glavna emocija strah. Strah nas je, ni nam dobro, skrbi nas za naprej, skrbi nas za zdaj, stvari nas obremenjujejo iz preteklosti in vse to na nivoju čustev povzroča tudi naš miselni vihar, torej imamo nemirne misli, ki se nikoli ne ustavijo, ki nam niti po noči ne dajo spati. Torej, miselno imamo skozi nam, ne moremo umiriti svojega uma. To je ena kar neprijetna stvar, ki mnogo ljudi moti. Težko se skoncentriramo, težko beremo knjige, težko spremljamo nek pogovor, ker naš um ni več isti, naši možgani ne delujejo več isto, tudi naše telo fizično ne deluje več isto. Torej, nimamo prave koncentracije, nimamo niti prave motivacije za neko delo, ker nekam nas bremza, radi bi se ustavili, radi bi se povlekli nekam, radi bi se skrili pred celim svetom, nesigurni smo vase. Počutimo se manj vredni oziroma ne dovolj dobri. Cela vrsta nekih teh negativnih prepričanj se lahko zraven tega tudi pojavi. Poleg tega so pa tudi zelo neprijetni telesni simptomi, ki še najbolj prestrašijo ljudi. In ti telesni simptomi so lahko razbijanje srca, kadar je anksioznost že zelo močna. Lahko je močno potenje, lahko je čuden občutek v rokah, v nogah, kjerkoli v telesu. Lahko so čudne bolečine v telesu, v želodcu, v prsih, v glavi. Lahko je občutek težke glave, lahko je huda napetost vratu, pa ramen, pa lopatic. Lahko imamo težke noge, lahko je katerakoli pekoča bolečina ali neprijetna zaznava v telesu. To je vse spada pod temo anksioznosti. In eni imajo ljudje v glavnem bolj čustvene simptome, bolj prestrašenost, nemir. Eni, tisti, ki pa imate bolj fizične simptome, se pa pojavi tu še zelo močen strah za zdravje. Kaj, če nisem zdrava? Kaj, če z mano reka res zelo narobe? In takrat ljudje grejo k zdravnikom, grejo od različnih specialistov, od enega do drugega in v glavnem izvidi medicinski pokažejo, da je z ljudmi vse v redu. In zdravniki včasih rečejo, veste kaj, to je vse zaradi stresa, fizično ste zdravi. Ampak nekdo, ki čuti kar naenkrat tako močno anksioznost, tako močne telesne simptome, ne more sprejeti tega, da je čisto zdrav in išče in bolj ko išče, slabše se počuti. Tako da, to so v bistvu ti glavni simptomi anksioznosti, torej miselno nismo več isti, kognitivno več ne moramo razmišljati, ne moramo se odločati, ne moramo delati korakov naprej. Čustveno imamo ene same strahove, grozo, vse to in fizični simptomi, razne bolečine, napetosti, tesnobe, lahko so tudi mravljinci, lahko se tudi vrti, lahko je omotica, vrtoglavica, torej karkoli si zamislite, vse lahko spada pod ta koš anksioznosti. Zdaj pa pomembno je vedeti tudi, kaj je razlog te anksioznosti. Torej, zakaj anksioznost nastane? Zdravniki imajo prav in bodite veseli, da fizično z vami nič ni narobe, ampak razumeti pa morate, da vseeno vašemu telesu ni v redu. Torej, zakaj nastane anksioznost? Anksioznost nastane zato, ker smo doživljali stresne situacije v našem življenju. In to so situacije, kjer doživljamo največ nekih neprijetnih občutkov. Kjer se čustveno zelo vpletemo, kjer nas zaznamuje, kjer nas prizadene, kjer so travme, kjer je strah, kjer je nelagodje, kjer živimo ne v ravnovesju sami sabo, kjer nismo pomirjeni samo sabo, kjer delamo nekaj proti sebi. Torej, to so situacije iz življenja, ki pustijo nek energijski čustven odtis v našem telesu, v našem umu, v našem razmišljanju in tudi v fizičnih, pač prav fizičnih simptomih.
Torej, zakaj nastane anksioznost? Anksioznost preprosto nastane zato, ker smo doživljali stresne situacije tekom življenja, vsi smo jih. In čeprav tega minilo 10, 20, 30, 40 ali še več let, ti občutki nekako se vtisnejo v naše telo, ostajajo v nas in da se nam danes kažejo kot anksioznost. Rada bi vam tudi razložila razliko med normalno zaskrbljenostjo in močno anksioznostjo. Tisto, kjer res morate nekaj ukrepati. Torej, normalna zaskrbljenost je, da ko pride neka nova situacija, nas smo malo nelagodno počutimo, smo nemirni, nismo čisto sigurni vase, ampak zmoremo to čez čas premagati. Tista težja oblika anksioznosti, ki je pa res posledica vsega, kar se je nabralo v telesu, je pa taka, da preprosto ne moramo ven iz tega. Ne moramo iz svoje kože. Tudi če nam nekdo reče, preberi kako knjigo, pojdi na jogo, pojdi na šport, pojdi na meditacijo, bolj zdravo se prehranjuj ali pa začni jesti samo rastlinsko hrano. Nekako vse to ne more rešiti tiste res močne, globoke anksioznosti, ki je posledica stresnih situacij v življenju, ki so se nabrale. Zakaj? Ker je bilo tega preveč. Ker vsak dogodek, ki smo ga doživeli, je pustil nek odtis v našem telesu. In če je bil težek. In poleg spomina se je na telo nalepil tudi občutek strahu, občutek groze, občutek nemoči, manj vrednosti. In to so občutki, ki so nekako se kar nekje skrili v telesu, so tukaj, ne moramo jih z nobenim modernim aparatom zaznati, ampak mi samo čutimo, da nismo v redu. In nam jemljejo energijo. In kadar imate vi tako vrste anksioznost, v bistvu vam telo sporoča, da ne more naprej. In vi bi tako mogoče po moško šli še naprej, pa bi še rinili skozi, pa se bo minilo, pa zmorem, pa gremo, pa akcija. Ampak ko je to res preveč, bo telo vedno močnejše simptome vam dajalo, vedno slabše se boste počutili in vi boste rabili vedno več moči, da premagujete ta svoj notranji odpor, ker preprosto ne veste, kako poslušati telo, ne veste, kako stvari spremeniti. In kaj se bo takrat zgodilo? Telo vam bo vedno močnejše simptome kazalo. In takrat se lahko zgodi, da nastane panični napad. To je napad panike, ko je naše telo, ko je konom lonec, ko vse eksplodira. In to je v bistvu neka napredna stopnja anksioznosti. Torej, najprej smo samo zaskrbljeni, potem smo toliko anksiozni, da nas že začne ovirati v vsakdanjem življenju. In če še to ne slišimo, če nič tu ne naredimo zares, temeljitega čustvenega čiščenja v sebi, potem se to stopnjuje lahko tudi do paničnih napadov. In od takrat naprej več nismo isti. Mogoče o tem, kaj več o tem v kakem drugem videu, ampak to je v bistvu tista anksioznost, ko je res treba slišati telo, ko je treba poslušati ga. In tisti, ki mogoče niste uspeli poslušati telesa, to zdaj nič ne obsojam, samo probam vam razložiti, kaj vaše telo rabi. Če ga nismo uspeli slišati in če je telo vedno močneje kričalo po neki, sliši me, ne morem več akumulirati stresa, ne morem več, tvoja glava bi rada, ampak fizično telo ne more več. Takrat potem nastanejo panični napadi. In po paničnih napadih nastane vedno en tak občutek strahu pred strahom. Kaj, če se bo spet nekaj hudega zgodilo? In to je v bistvu ta težja stopnja anksioznosti, ki pa je velik rdeč stop znak za vsakega od nas, ki to doživi, tu pa je zdaj meja. Prek tega te pa ne pustim. In takrat ljudje res začnemo iskati rešitve, začnemo razmišljati o sebi, začnemo se spraševati, si vzamemo končno čas zase, si prisluhnemo, gremo globje in odkrijemo, kaj je v bistvu tisti stres, ki se je nabral, kaj me je toliko prizadelo, kateri moji vzorci so tisti, ki me omejujejo, kje me čaka pot ven iz tega, kje je pot, kje je rešitev, kako se lahko tega rešim, ker takrat si ljudje v bistvu želimo samo dve stvari. Notranji mir in spet normalno živeti. In želim vam, da ne pride vaše telo do te stopnje, da se anksioznost ne stopnjuje tako daleč, zato vam priporočam res, da začnete slišati svoje telo, da si vzamete trenutke, ki jih preživite v naravi, da se tudi umirite, da se slišite, da si dovolite čutiti sebe, da si dovolite biti žalostni, da si dovolite biti jezni, da ta čustva nekako sami sabo doživite, sprejmete, občutite. In to bo mnogo, mnogo bolje za vaše telo in za vaše življenje nasploh, kot pa če se samo pretvarjamo, da tega ni.
Tako da najslabše je pretvarjati se, da anksioznosti ni, reči vse zmorem, sram me je celo, da imam anksioznost ali pa ne čutim se sposobnega, da imam. Torej, tisto, kar je treba narediti, kaj anksioznost v bistvu prosi od nas, daj vzami si čas zame. Daj poišči v sebi svojega ranjenega otroka, daj mu ljubezen, daj ljubezen sebi, sliši svoje potrebe. Pojdi v naravo in samo opazuj, pa če je sonček ali pa megla ali pa dež ali pa karkoli ali pa sneg. In isto v sebi, sprejmi sebe in takrat, ko si vesel, vesela in takrat, ko si žalosten, žalostna. Sprejmi sebe, sprejmi svoje življenje, sprejmi celo paleto občutkov, ki jih imamo. In nauči se nekako voziti z njimi, krmariti, naj te nekaj naučijo. Sodeluj z njimi. In vse to je tisto, kar vas čaka, če se želite zares rešiti anksioznosti. In na koncu je mogoče anksioznost celo darilo za vas. Ker boste začeli dosti bolj polno živeti, ker boste šli iz glave v svoje srce, v svoje telo, ker boste začeli bolj čutiti življenje in negativne stvari in pozitivne. Tako da anksioznost ni nekaj, kar bi se morali bati, ni nekaj, pred čemer bi morali bežati, ni nekaj, kar bi se morali sramovati. Anksioznost je preprosto klic, da je treba sebe kot celo bitje spoštovati, razumeti, malo raziskati, se naučiti, kaj lahko spremenim, se naučiti, kaj lahko sprejmem in nekako iz tega dobrega temelja potem voditi naprej svoje življenje. Tako da jaz vam res želim, da se ne bojite anksioznosti, da se začnete imeti radi in da če je anksioznost že težja, da si, ali pa mogoče še preden postane težja, da si res začnete prisluhniti. In če rabite tukaj pomoč, gledajte, jaz sem temu posvetila zadnjih 15 let svojega življenja, sama sem šla čez res težko anksioznost, imela sem res neprijetne občutke, ogromen strah, ki me je popolnoma blokiral. Veliko tega vam imam še zapovedati v drugih videih, skratka, vem, kaj govorim in mar mi je za vas. In če čutite, da bi želeli tukaj narediti kak korak naprej, vam ponudim, da se lahko prijavite na moje brezplačna sporočilca, ki jih dobite po elektronski pošti, kjer boste vsak dan dobili eno tako lepo misel za inspiracijo, za pogum, da vas spomnim, kako pomembni ste vi sami sebi. Če pa rabite več, pa je tudi tukaj na voljo vam brezplačen pogovor, ki ga lahko naredite z mano ali pa s katerim mojim sodelavcem, kjer vam tudi pokažem pot in na voljo vam je tudi moj 3-mesečni program Notranji mir, kjer vas res pripeljem do notranjega miru. Rabim pa tu vaše sodelovanje, brez vas ne morem nič, če pa združimo moči, pa lahko iz sebe očistimo vse tisto, kar se je nabralo v vas, zato da res začnete živeti tako življenje, kot vam pripada. Da ste lahko mirni, da živite normalno, sproščeno in da vidite, koliko lepih stvari je okoli nas in da presežete tisto, ko vam negativne misli brnijo, brenčijo in vas ovirajo. Tako da, kakorkoli se odločite, rada vas imam in se vidimo še v kakšnem videu. Hvala! Pa ne pozabite stisniti subscribe.